Dobar dan. Gospod predsednik, kako pred začetkom o pričakovanjih današnjega sestanka vseh predsednikov parlamentarnih strank? Boste dosegli dogovor? Pričakujem produktivno nadaljevanje sestanka iz Vile Podrožnik in odločitev za to, da Slovenija čim prej ratificira Evropski fiskalni pakt in da tudi čim prej prenese ustavno ureditev zlato fiskalno pravilo. Koliko konkretno pa bo to pravilo? Koliko konkreten bo zapis določba v ustavi? S številko ali z besedo uravnotežen proračun, ste kaj okrog tega že dorekli? No, vlada je predlagala osnutek, danes bomo o tem razpravljali, je pa seveda besedilo odprto za nadaljne predloge, tudi ustavna procedura, kljub temu, da vsi želimo, da bi bila čim krajša, bo trajala nekaj časa, tako da zelo verjetno bomo sledili primerom tistih držav v Evropi, ki so to že uspešno izvedli in imajo danes dobre gospodarske rezultate. Gospod predsednik, kdaj ne bi Slovenija dosegla pač ravno